Kar se tiče genetike, je treba pogledati Antona Pertiha, ne tiste raziskave v mladini. Kar se tiče češkega vpliva na, v revolucionarnem obdobju, se verjetno sklicujete na gospoda Božidarja Jezernika, ki je 900 000 evrov dobil za svojo raziskavo, pa je rekel, da so si Slovenci v tistem času sposodili od Čehov besedo narod. Problem te njegove argumentacije in tega denarja, ki je bil njemu dan in njegove ekipi, je v tem, da je beseda narod dvakrat zapisana v brižinskih spomenikih. Brižinski spomeniki so iz 9. stoletja, prepis še starejšega stoletja. No, 9.-10. stoletje pa prepis še starejšega besedila. In to besedilo je dokazano izvorno slovenski jezik, ker ga noben drug narod evropski ni mogel ukrasti in si ga prisvojiti. In beseda narod je noter dvakrat napisana. In mi je, ni jasno, kako lahko Jezernik pride do zaključka, da smo si Slovenci besedo narod sposodili od Čeho. Eno gre za volitve. Ne? Volitve so eno od temeljev demokratičnega reda. Jaz trdim in sem tudi na Ustavnem sodišču trdil, da naše volitve niso ustavne. Ustavno sodišče o 6. členu ZVRK, zakon o volilni in referendumski kampanji, ni želelo odločati. Cela zadeva zdaj je na Evropskem sodišču. Torej, ne moramo govoriti o demokraciji v Sloveniji, ker jo imamo, in tudi ne moramo govoriti, ali bi jo še imeli, ali je utrujena, ali kakorkoli. S temi 7 točkami dokazujem, da v Sloveniji demokracije ni. Torej se ne moramo niti odpovedati. Ta druga zadeva je drugi tir. Tisto soočenje, ki ste ga omenili, je tudi v nasprotju s 6. členom ZVRK-ja bilo prirejeno, ker so naredili dva tabora. Dva tabora za soočenje. To je nezakonito. Oni bi morali vsakemu organizatorju referendumske kampanje omogočiti enak čas za predstavitev mnenj. Ne? To je bilo kršitev volilne zakonodaje. In bistvo je, bistvo 6. člena ZVRK pa je, da si zasebni mediji sami pišejo pravila. Torej, teh pravil, kako naj oni pokrivajo nastopajoče oziroma na prihajajočih volitvah, kako bojo pokrivali strankarske liste oziroma volilne liste, oni si pravila pišejo sami. To je v nasprotju z pravno državo. Pravila so lahko napisana samo izključno v zakonih. In demokracije, enakopravnosti v volilni kampanji ni, financiranje političnih strank in ostale tematike, ki so tukaj na listu, kažejo na to, da ni demokracije in ne moramo se filozofsko, teoretično pogovarjati, ali bi mi demokracijo imeli ali ne, ker jih nimamo. V Švici imajo 16 referendumov na leto, mi imamo komaj enega in smo nezrela družba, ki se ni zmogla ilustrirati, ni mogla narediti nobenega evolucijskega koraka naprej zaenkrat. Hvala lepa.